aplikacija in odmika, kadar date nekaj modulov v sistem, pa vam začne klipati, se lahko nastavite dve zadeve, ki omilijo požrtost CPU-ja, se pravi procesorske moči od VCV-ja. Default prednastavljeno je nastavljeno na 256 oziroma 5,3 milisekunde zamika, zvočnega zamika od takrat, ko pride informacija, do takrat, ko dobite audio output. In to pomeni, da simultano procesi potekajo, input procesa poteka, pa output procesa poteka. In te dve zadevi, input procesa in output procesa, hočemo čim bolj oddaliti časovno, zaradi tega, da nam računalnik ne dela preveč operacij hkrati. In to naredimo tako, da naredimo tako imenovani časovni zamik pri zvočnem outputu. In jaz po defaultu vedno kar nastavim na 4096 oziroma 85 milisekund. Zdaj, kadar delate integralne sisteme, kjer imate samo module, ko nimate zunanjega audio outputa, recimo, da bi neka pevka sprožala vaš trigger, ne? To ni problem. Če pa pripeljete nek zunanji zvočni vir, potem je pa te milisekunde znajo nagajati in v tem primeru vam priporočam, da nastavite na 1024, pa še vedno večinoma takih nekih tok velikih pečev, ki jih mi delamo, še vedno nekako normalno funkcionira. Jaz bom dala kar na 4000, potem je pa še ena zadeva, je pa refresh. A to je ta block size, ali kaj to? Block size, ja. Aha, to imaš ti pa v bistvu na pol velika. Do konca. Mene sploh ne moti, jaz ne čutim nekega blaznega zamika, ko obrnem knof, da bi me zmotilo zvočno, ne? Kaj se zadnji bilo, da sem imel na malo naštiman, pa je bilo nekaj čuden, pa zdaj ne vem pol. Klipa. A če naprej malo? V glavnem, če daš na 256 recimo tale patch, mi bo takoj začel klipati, ker mi je začel klipati že po parih modulih, tako da to je ta fora. Ena fora je pa še glede refresh rate audio, videa, greste pa na view, frame rate in date na 10 Hz namesto na 60 Hz. Za oči takšen refresh rate ni ravno najboljši, ampak glede na to, da imamo večinoma te retina računalnike, se tukaj ne pozna nekaj tako ful, da bi oči blazno trpele, tako da na 10 Hz nastavimo. No, to sta ta dva trika, ko vam CPU kar fino poštimata. Tole je ta patch, ki ga... A ta velik, mislim, block size, pa kaj pa vpliva pravzaprav, če bi... Aha, ok, ti imaš, tako, ko imaš pri vseh, recimo, če imaš zunanji SSD disk in imaš na tem SSD disku, recimo VST-je, ki jih uporablja, recimo, tvoj DAW, se pravi tvoje urodje, recimo Ableton ali pa nekaj, ne? In ko zajema iz tega SSD-ja čez USB ali pa čez nek port, ima zelo omejeno procesorsko moč, koliko lahko skozi ta kanal pretoči. In če pretoči v eno smer, je v redu, to nekako vsi računalniki zmorejo. Če bi pa moral hkrati izvažati ta, recimo, nek miks, ki ga delaš, da bi miks imel shranjen tudi na tem istem SSD-ju in da ti hkrati mora iz SSD-ja črpati in na SSD nalagati, lahko pride v bistvu do težav pri prenosu podatkov. Ne? Zagozdi se, ne? Ker mora hkrati not pa ven. In tukaj je isto, ti imaš digitalni proces, znotraj modulov, ki ti neko procesorsko moč žrejo. In če ti hkrati, to, kar mi seveda delamo, mi hkrati audio tudi ven pošiljamo in ti hkrati ta proces delaš in hkrati audio pošiljaš simultano in tukaj se zagozdi. In če ti to dvoje oddališ, se pravi dekaplaš,
za neko časovno razliko, potem se ti nehajo stvari ciklati. A je to nekako jasno? Okay. Ampak če imel pa recimo hibriden setup, pa kaj moraš imeti pa čim manjši ta blok? Taj, da... ni nujno. Toliko, da te fizično ne moti. Se pravi, da pevke, ki bi ti trigala, da nje leg ne moti, recimo. Ne, midve z Tiso Nežo, ki sva delale, sem jaz imela na 1000 nastavljeno, ali sem imela celo na 2000, ne spomnim se točno, ko sem imela kar velik peč. Mislim, da sem imela celo na 2000, pa je rekla, da jo ne moti. Tako da za pevce, ki rabijo ful, dost natančno, ne, je 1000 zelo v redu še. No, sem, če imel pa neke dramce, bi pa pol kaj že bil latency, da je se predstavljal malo. Je 1000 ni toliko velik latency, ja, no. Ne vem, odvisno, mogoče. No, ker sem imel frame vedno na 90 Hz, to sploh nisem pomislil in zdaj vidim, da imam tako ful. Ja, ja. Už malo mi požira, če imam čez dan. Ja, ja, evo, to sta dva. En je video trik, en je pa audio trik. Thanks. Super. The best, da smo to rešili, pa zihr sem, da imajo tudi drugi take probleme. Danes bomo delali nekaj, kar sem dobesedno ukradla od Omri Cohena, samo glede na to, da on to vse tako fino šera, se mi zdi, da ne bi bilo bad, sam da ga recimo, ga bom polinkala, ker je v bistvu dobesedno isti patch. Bomo delali, kar ga je on delal, je temu rekel minimal techno. Kar se je meni zdel zanimivo, je, da ta njegov proces je zelo zanimiv za ene zvočne detajle, ki ne bi sploh pomislili, da se da še kaj narediti pa kaj razširiti. Recimo, če daš nek hi-hat, kaj vse se recimo z nekim čist navadnim hi-hatom da narediti pa expandati. Pa gremo kar narediti nov patch. Pa namest tega zelo mini mikserja bom dala en tak prav ogromen mikser, ki ima 16 kanalov, Mixmaster. In kar je fajn pri tem Mixmasterju, kot vidite, ima CV input za volume, ima CV input, da lahko v bistvu automatiziramo volume, pa pen, to smo že imeli. Ampak kar je pa fino, pa lahko tudi z desnim klikom na vsakem kanalu posebej nastavimo gain, kar je fino, ker gre za, ne samo za volume, ampak za intenziteto impulza, ki prehaja noter, ki je v bistvu drugačno kot gain. Podobna logika, kot smo zdaj rekli, ne? Nekaj je, kar je input, pa nekaj, kar je output. Kar je input, je odvisno od gaina, se pravi, gre za samo jakost signala pri voljumu, pa nekako umetno dodajamo jakost signala. Sam signal po sebi ni močnejši, ampak samo več amplitude mu damo. No, glavnem, to je ena stvar, ki jo bomo danes malo pogledali, pa ker bomo delali ritmični, pa gremo kar en ta clock vzeti, ki smo ga že dost krat imeli, pa ga nastavimo na 132 bitov, da bomo mečkam bolj poskočni. Pa mogoče bi najprej en kick naredil in to zelo tako enostaven z makro osilatorjem oziroma s plates od Mutable Instrument. Tukaj ta modul, mislim, da smo že imeli parkrat, je zelo lušten. Na levi, ki ima zelene gumbke tukaj gor, je, sam malo bom mečkam pozumirala. Mogoče damo tukaj, kliknemo desni gumbek, ki nam izbere perkusivne zadeve, pa damo, mislim, da je tale ta tretji od odzadi, je analog bass drum. To lahko nastavimo tudi z desnim klikom, pa se nam ta meni izbere, kjer lahko te perkusivne module izbiramo. To je tretji od odzadi. Zmanjšamo mečkem frekvenco kar dost dol, recimo na minus 32, zaradi tega, da bomo dobili dejanski bass drum. In potem lahko
Ker ga ne uporabljamo kot sint ali pa kot oscilator, ne damo volt per octave noter, ampak damo trigger kar iz master clocka tukaj in vidimo, da nam triga na 10 voltov. Potem lahko kar že output damo v prvi kanal, pa poslušamo, kaj se nam dogaja. Aha, tukaj sem pozabila povezati še levi pa desni kanal. Pa dobite en tak v redu, bassi, mal punchi. Mal zvišamo harmoniko, pa mečken morfing, pa tudi mal barvo, ko se reče v angleščini timbre zvoka. Zdaj že pride v poštev to, ko sem rekla, da hočemo ujačati signal, ker tukaj nočemo iti čez nulo, zaradi tega, ker nam bo eventuelno pol začel fader iti v rdeče in če gre v rdeče, potem popači zvok. In bomo raj z gainom to naredili, da gain dvignemo za ene recimo 5 dB-jev, da dobimo tak fin kosmat kick. Za naslednji kanal bomo naredili en bas, pa bomo dali modul Euclidean Sequencer. Ponovno mu peljemo nek klok, ampak hočemo, da je mečken, da je bas še mal hitrejši, pa damo tukaj razmerje od master kloka štirkrat višje, damo na prvem kloku in tale clock one peljemo v clock od Euclidean sequencerja. In potem na sekvencerju, sekvencer, kot veste, ima neke sekvence in mu moramo nastaviti na koliko koliko je dolga ta sekvenca, ne, koliko času je dolga in na koliko delov je razdeljena. Se pravi, recimo, da jo damo, da je dolga 15 enot in da imamo 6 udarcev na to enoto. Te udarci bojo tudi pomembni kasneje, ko bomo akcentirali določene dele tega sekvencerja, kjer lahko recimo rečemo samo vsako prvo, samo vsak prvi bit ali pa vsak zadnji bit nekaj naredi. Ne? In potem naslednjo zadevo, ko jo bomo dali noter, bo perkusivni percussive vibration, se pravi neka zadeva, ki nam bo delala perkusijo. Sam sekvencer dela samo neke vrste ritem. Prav zvočni output nam pa dela ta tako imenovani voice, ki ima perkusivno naravo. In potem mu damo trigger. Tukaj vidimo, da je trigger, trigger input in trigger output iz hit, se pravi iz udarcev. In potem mečkan mogoče od udarcev zvišamo voltage control amplifier oziroma envelope. Ok, gremo kar preveriti, kaj se nam v audiju dogaja, ko bomo videli. Ok, zdaj smo dobili nek cowbell, ne bi lih imeli cowbella, ne? Pa bi imeli nek bas, pa gremo 2 oktave dol in zdaj imamo že nek mečkam basi zadevo, pa se mi zdi čisto v redu, mogoče malo rezonanco. Dvignemo, da je mečken bolj ost, da ni čisto kosmat kot prej, da nam ne zmaže vsega. Potem pa, zdaj ta bas je super, ampak tako, kot sem prej na začetku rekla, vsako od teh funkcij, kar imam pri tem peču tako na zelo všeč, je, da vsako to, vsak element
v tem miksu še razširi glasbeno na neke druge akcente. Recimo ta sekvencer ima poleg hits pa rest, ima še tako imenovani end access, accent. Se pravi, na vsako zadnjo, na vsaki zadnji udarec se lahko nekaj zgodi. In ta končni udarec damo v tako imenovani akcentirani trigger od percussive vibration. In kaj z njim naredimo? Output envelopa od tega akcenta damo v X in Y modulacijo oziroma v X in FM modulacijo. Mečkan nastavimo recimo FM modulacijo, na vsak zadnji udarec se nam v bistvu neki še zgodi. Mogoče mečkan nastavimo še parametre, dodamo mečkan širine, malo rezonacije. In dodamo tudi malo decay time z akcent. Poskušamo dodati recimo modulacije na perkusiji, da se nam ta zadnji akcent nekaj, da se nam recimo nekaj dodatno zgodi z njim. Tako da dobimo nek dodaten punch. Poleg tega imamo tukaj en gumb source, ki ga lahko fino uporabljamo za igranje in modulacijo v živo. Ampak tega ne moduliramo, ker pride preveč zapolni prostor in bomo raje recimo z nekimi snerji naredili ta šum, ampak je pa nek tak gumbek, ki lahko fino modulira zadeve. Mogoče ena zadeva, FM razmerje, mogoče nastavimo čist do konca, zaradi tega, da dobimo eno mečkem bolj punchy akcent na koncu. A ja, to bo boljše. Tukaj vidim, da mi gre malo rdeče, kar pomeni, da bomo gain na tem akcentu dal na recimo minus 4, pa lahko bi še celo malo več, ampak lih to, kakor vam paše, pravzaprav. Potem bomo sfiltrirali to zadevo, pa bomo dali eno zadevo, ki se reče Lala filter. To je v bistvu VCA, Voltage Control Amplifier, in ga bomo peljali v en delay, ki se mu pa reče Chrono Blob. S tem bomo v bistvu dali na ta bass, bomo dali še mečkano reverba oziroma malo delaya, zaradi tega, da bo zadeva zgledala še mečkano bolj juicy. Najprej sinkamo delay z master clockom, zaradi tega, da se nam bo lepo vse staplalo. Potem damo high output iz Lala VCA-ja v levi kanal od delaya. Input pa peljemo kar iz audija od tega perkusivnega modula. Zmanjšamo delay time, pa malo zmanjšamo mogoče tudi feedback, pa pojačamo dry wet in potem lahko kar peljemo levo desno v naslednji kanal in nam ta reči mečkan razpade. Mogoče damo še mečkan nižjo frekvenco,
da se zgodi še malo manj pogosto, pa lahko še levi pa desni kanal med sabo mečkano razdelimo, tako da se ne zgodi vse naenkrat. In to naredimo tako, da damo delay time na ta input kanal, ki smo ga prepeljali iz Lala v CA-ja. In zdaj vidimo, da se nam v bistvu začne zadeva fino penjati levo, desno. Gremo kar na hi-hat, ta bo kar bolj lušten. Se pravi hi-hat, vzamemo kar, mislim, da smo ga enkrat že imeli v enem perkusivnem modulu, hora hi-hat, in s čim ga bomo sprožali? Sprožali ga bomo s triggerjem od tega našega sekvencerja, zaradi tega, da je vse v istem nekem tem groovy štimungu. In damo, mogoče trigger damo na closed. Ja. Closed hi-hat pa open hi-hat je v bistvu razlika v tem, kako rezonira. In potem damo še eno zadevo, ki nam bo hi-hat mečkano randomizirala. Reče se ji chances, to je nek tak naključni generator. Pa tudi tega trigamo s tem istim rest triggerjem in damo output v trigger, v ta drug trigger od hi-hata, tako da imamo v bistvu usklajeno dva načina triganja, ki se ne zgodita čist zmeram v istem času. Potem pa nastavimo na hi-hatu, gremo mogoče kar že ven ga pelja, da ga poslušamo. Zelo je močen. Najprej ga malo zmašamo, mogoče za minus 5 dB-jev, ampak bomo tudi tukaj ga še uskladili, recimo damo metal, da bo mečken bolj metalen, izpadu damo dol, pa level na open damo, kolikor se da, na gor. Potem pa nastavimo, recimo pitch, damo tudi čist do konca, pa decay dol. Decay čim bolj dol, da pride čim bolj punchy. Meni se trenutno sliši še vedno ful preglasno, tako da ga bom dala še na minus 7 dB-jev, recimo, ali pa mogoče še malo več, na minus 8. Pa ton bom tudi dvigla. Zaradi tega je bil preoster, ker je bil ton napačno naštimen. Mogoče damo ja na minus 5, minus 6, odvisno kako se vam sliši, to lahko, kakor vam pa še nastavite. Potem pa damo tem osnovnem hi-hatu zraven en VCA in ga bomo bomo poskušali še mečkem prostora zraven dati s nekim delayom. To naredimo tako, da damo kar v VCA input od hi-hata. Potem bi pa en delay tudi lahko dali zraven plato in lahko tudi output iz VCA-ja damo v input desni od tega plejca, ki smo ga že doskrat imeli, da to ta pač prostor naredi. Ampak pa mogoče bi tukaj vmes dali še en AD, se pravi attack decay od Bog Audio, ADBG, pa tudi ta trigger damo iz tega rest triggerja. Trigal bomo iz attack bo trigal VCA in potem bomo šli ven, kot smo imeli.
potem bi pa mogoče lahko kar poslušali, kaj smo naredili. Ja, nek prostor smo naredili, ampak recimo, da se malo prepogosto pojavlja. Zato bi dal zraven en tako imenovani sample and hold, ki nam bo razdelil to, da se nam non-stop to pojavlja. Hočemo mečkem bolj poredko. Pa damo sample and hold tudi od Bog Audija, pa ga tukaj nastavimo v range, mu damo plus minus 5 voltov. Pa damo trigger input, pa output. In zdaj se nam bolj poredko to začne dogajati, ko mu razdelimo. Pa tudi ta decay damo mečkem bolj nadol, oziroma wet mu vzamemo, pa odklopimo tako imenovani diffusion in tudi damo diffusion knob čist do konca dol, zaradi tega, da v bistvu dobimo ne tok delay, ne tok reverb, ampak delay. Oziroma dry dol, pa wet gor. Ja, takole. Damo dry dol, pa wet mečken gor, tako da dobimo v bistvu mečken tole neko tako granulirano granuliran akcentek. Kar lahko še naredimo za to, da se nam ne dogaja vse v glavo, da se še mečkem prostor odpre, lahko dodamo en modul vok. Ta vok, ki ima hoja, ne, ki ima tega malega čaručka, smo imeli na zadnje. Ta drugi vok je pa mečkem bolj poenostavljen in ga peljemo v panning od tega in tukaj mu nastavimo tudi, koliko hitro se pena od tega zadnjega kanala in zdaj vidimo, da v bistvu mečkeno nam levo desno ta zadeva potuje. Zdaj bomo pa dodali še snare drum, ki nam res manjka. Pa tudi mislim, ne vem, če smo že imeli ta snare drum, ta je kar tako uporaben. Snare pa hočemo, da se pojavlja mečkem bolj poredko. Zaradi tega damo tukaj en clock divided by two, se pravi razdeljeno na dva. In damo clock dvojko v trigger od tega snare drama. Pa lahko kar poslušamo, kaj se nam zgodi. Noise bomo dali čist do konca, zaradi tega, da dobimo fin tak šumast punchy snare. Pa mogoče tudi tone mečkano zvišamo. Pa pitch malo zvišamo. Pa decay damo čist dol, zaradi tega, da nam ne razpada, ko hočemo, da je malo bolj oster. Tale noise decay tudi lahko damo še mečkan toliko, kolikor, malo toliko, kolikor nam pašče. Jaz imam rada, da je kar šumeč snare, tako da ga lahko mečkan dvignemo. Mogoče lahko malo damo prostora, pa naredimo neko tako zadevo, ki se lahko uživo igramo s tem patchom. Vzeli bomo eno zadevo, ki se ji reče Supercell. Pa
bomo dali tudi njej noter, v tale levi kanal input bomo dali tudi hi-hat. Jo, malo mi je prebučen tale snare, ga bom dala na ene. Na minus 5 ga bom dala, mi je, ja, čist je bil preglasen. Ok, ta Supercell bom vzela tudi hi-hat, pa bom mu dala input, po mojega pustimo tako, kaj je, mix damo čim bolj dogor, ali pa input damo malo manj, zaradi tega, da bom malo manj zajemalo, da bo malo tišji. Feedback damo čist do gor, mix čist do gor in space čist do konca. Shape mu zaenkrat damo čist, ga ukinemo. Size pa lahko nastavimo s tem, da v bistvu tale ta mali sivi knofek dodamo, da nam bo mečkan delalo večji prostor. Mislim, da smo zdaj pripravljeni, da začnemo sprobavati, da ga oglasimo z ostalim delom. In zdaj sprobamo, kako zveni, če mu density začnemo dodajati. Ta Supercell je na nek način granulator in iz hi-hata naredi majhne granule, zaradi tega ta recimo size tukaj gor ne pomeni tako, kot pri delaju size prostora, ampak pomeni velikost granul. Pozicija je, mislim, da je levo-desno. Size je pa velikost granul in hočemo mogoče, da so granule čim manjše, da je res tak ščepec v bistvu, ne. Ko mu density dodam, se začne nekaj dogajati. In če pa hočem, da se ta density naključno dodaja v živo, da mi ni treba gumba obračati, se pravi, moram nek sivi monotor peljati in bom spet dala, čakaj, tale modul, ko smo imeli v moje Vogue. Mu bom Vogue dala, ko mu lahko frekvenco nastavim, koliko pogosto se bo ta density, ko je ta granulacija, koliko se bo hitro pojavljala in umikala. Pa damo rate, nastavimo na recimo ene 35%. In potem slišimo, da se nam v prostoru začnejo neke te granule dogajati. Ponovno lahko tukaj dodamo še en vok, tudi pri kanalu, kako ga penamo levo-desno, pa mu nastavimo mečkan drugačni rate, kot smo dali recimo na tem ta šestem kanalu, tako da se nam spet prostorsko stvari malo obračajo. Aha, pa pozabila sem še eno zadevo povedati, kar je fina pri tem mikserju. Zgori, ko vidite številke, če dvakrat kliknete, lahko nastavite ime, se pravi, lahko bi preimenovala v kick, bas in tako dalje. To mogoče za kasneje, ko imate veliko kanalov, pa če hočete igrati v živo, da točno veste, kater kanal je kateri, da se vam, da se ne zmedete. Naredil bi še eno zadevo, ki se meni zdi zelo elegantna, ki jo recimo pred tem modulom niti nisem poznala. Reče se zadevi makrokontroler, se pravi z enim modulom, kjer lahko pomapiramo določene gumbe na drugem modulu, lahko kontroliramo celoten soundscape. In zdaj, ko smo recimo imeli ta kick, ko smo ga razširili še na dve druge zadeve, se pravi na ta Supercell granulator in na ta noise, lahko v bistvu zdaj
celoten ta skupek stvari, ki smo jih peljali iz, iz hi-hata, damo, pomapiramo na en gumb in s tem gumbom upravljamo celoten soundscape. No in kako to naredimo? Vzamemo eno zadevo, ki se ji reče knobs. Okay. V ta knobs bomo peljali eno zadevo, ki se ji reče napišemo umap oziroma micro map, se pravi mikromapiranje. In tukaj zgoraj imamo en gumbek, ki se mu reče map. Moram si malo tole znižati, ker se malo preveč derem. V glavnem, tu imamo en gumbek, ki se mu reče map in ko ga kliknem, potem lahko pomapiram, katera zadeva se mi bo obračala s tem gumbom. In v tem primeru bom pomapirala Open Hi-Hat Decay, na to drugega bom pa pomapirala tale Metallic Noise. In potem bom, bom knobs, v bistvu tale knobs bom peljala v mapping, output iz knobsa bom peljala v mapping 1 in iz istega knobsa bom peljala v mapping 2. In zdaj lahko s tem knobsom spreminjam cel ta hi-hat soundscape. In kako to vidim, da sem naredila? Če pogledate tukaj gor na hi-hatu, kjer so pikice na decay in na noise, se premika z mojim knobom. Se pravi, sem naredila tako kot nek master knob v tem primeru. Na ta način vse neke te verižne, kompleksnejše zadeve, ki jih naredim, lahko fino razširam. Lahko bi tudi kakšen drug del, recimo, mislim, da tale perkusivna zadeva bi tudi se dala na ta način pomapirati. Zdaj pa fino imeti, da nimamo vse čisto pošterkano na čist isti ritem, damo na iz hi-hata, bomo uporabili ta noise in ga bomo v tako imenovanem off-beatu pošiljali skozi filter. Filter, ki bi ga izbrali, se mu reče tangents. Mislim, da smo ga tudi že kdaj imeli. In potem peljemo iz noise-a, iz hi-hata v high-pass filter od tangenca. In cut-off damo čist skrajno desno, čist do konca. Rezonacijo mečkano dvignemo, ne preveč. In tudi drive mal dvignemo, pa tudi ne preveč. In potem damo output ponovno v kanal. Pa imamo zelo gosto zadevo, ki nam kar šumi. In zdaj bomo morali to uravnavati še z nekim VCA-jem. Pa ne bi vzeli čist navadnega VCA-ja od VCV, ampak vzamemo tako imenovani Spank od te iste firme. Pa bomo Spank output peljali. Gate v Spank bomo dali, zdaj ta Spank je bistveni, ker bomo dali razdeljeni clock monitor in sicer ne bomo ga razdeljevali pri razmerju, zaradi tega, ker razmerje ti še vedno vse v istem bitu drži. Ampak bomo mu dali delay, zaradi tega, da se bo začel dogajati v off-bitu, ne na isti udarec. In ga bomo nastavili na eno osmino delaya. In potem ta clock peljemo v gate od Spanksa. Vzamemo ponovno
ta kronoblob delay in potem levi kanal peljemo notri in ga posinkamo z master clockom. Vidite, da vedno naredim isto, pri vsakem delayu input je master clock, sync in potem spet naredim nek prostor, da dam levo notri in tudi desno. Frekvenco mu malo znižam. Ponovno mu dam tukaj levo desno razliko, da dobim panning. Pa decay mu, pa na spanksu še decay mečkano ugasnem, da ni toliko nasičen. Upam, da smo zdaj dobili v off-beatu.